Kristijanizmo moške in ženske upanje je bila osnovna misel kateheze, ki jo je papež Frančišek imel med redno splošno audienco 1. februarja. Oprl se je na prvo pismo apostola Pavla skupnosti v Tesaloniki. Medtem, ko je med zadnjimi katehezami govoril o upanju v stari zavezi, je tokrat hotel osvetliti izjemen domet, ki ga ta krepost dobi v novi zavezi, ko se sreča z novostjo Jezusa Kristusa in velikonočnim dogodkom. Papež je dejal, da je to Pavlovo pismo zelo aktualno tudi danes. Vsakokrat, ko se znajdemo pred svojo smrtjo ali smrtjo, nam ljube osebe čutimo, da je naša vera na preizkušnji. Pojavijo se vsi naši dvomi, vsa naša krhkost in se vprašamo, ali bo res življenje po smrti. Tudi mi danes potrebujemo povratek k koreninam in temeljem naše vere, je dejal papež Frančišek. Tudi naše vstajenje in vstajenje naših dragih pokojnih ni nekaj, kar se lahko zgodi ali pa ne, temveč je gotova realnost, saj je ukoreninjena v dogodku Kristusovega vstajenja. Upati torej pomeni učiti se živeti v pričakovanju in tako najti življenje, ko se ženska zaveda in noseča, se vsak dan uči živeti v pričakovanju, da bo videla pogled otroka, ki bo prišel na svet. Tudi mi se moramo učiti iz teh človeških pričakovanj in živeti v pričakovanju, da bomo zrli v Gospoda, da ga bomo našli. Po papeževih besedah to ni enostavno, a lahko se naučimo živeti v pričakovanju. Upati prav tako pomeni imeti ponižno in ubogo srce. Samo ubog človek zna čakati. Kdor je že poln sebe in svojega imetja, ne zna svojega upanja postaviti v nič drugega, kakor v samega sebe. Sveti oče je katehezo sklenil z besedami: vse mine, a po smrti bomo zazmeraj z Gospodom. To je popolna gotovost upanja, istega upanja, ki ga je veliko časa pred tem izrazil Job. A jaz vem, da je moj odkupitelj živ, to vidim sam, moje oči so uvidele. Tako bomo zmeraj z Gospodom, je zbranim ponovil papež Frančišek.